V rubriko Glas ljudstva nam je tokrat pisal Fran, številka majice XXL, ki ga zanima, kako priti v Planico zdaj, ko je tam svetovno prvenstvo, če ne maraš javnega prevoza in ne želiš hoditi peš. Ker mi o prevozih v Planico vemo približno toliko kot organizatori prvenstva v Planici, se pravi, ja, ba, meni vse, ne? Zdaj mene tu še tamle na un zašitem pole daš avto, a ne, prekiri. Smo odgovor raje prepustili eni največjih strokovnjakin za učinkovite javne prevoze na večje prireditve, gospe Urški KZ. Dragi Franci, jaz se absolutno strinjam, da v Planico nikakor ne moreš peš ali pa z javnim prevozom, prav tako pa tja ne moreš z avtom, ker to je absolutno predrago. Pa sej vemo, spremstvo, pa parking, pa varovanje, pa sendviči na črpalki, pa vinjeta, pa karte, mislim, stroški so preprosto preveliki. Zato je, dragi moji Franci, najbolj ekonomična možnost, da greš v Planico z letalom, tako kot jaz. Čin! Morate razumeti, Franci, da sem doma pustila orhidejo na prepihu in jo moram nujno umakniti z okenske police še pred večerom. Zgodaj zjutraj se mi pa mudi na en tak čustven obisk v Postojnsko jamo, ker sem botra mladiče v ene od človeških ribic in ji moram nujno nesti krofe. Oh, oh, moj urnik je tako natrpan, da je letalo pogosto edina možnost, če želim biti 10 minut po koncu službe že v Sevnici na kosilu pri očetu. Obtožbe o okoljskih obremenitvah letenja so pa popolnoma deplasirane. Mislim, kar poglejte, parkirišča za avtomobile so gradili na vodnih virih pa na mokriščih. Mi pa lahko s Falconom, tako kot tekmovalci, pristanemo direktno na pristajalni stezi. Evo, Telemarks! Kje je zdaj moj steward? Pravijo, da sem feministka. Ampak jaz sem bolj za enakopravnost vseh, zato bi lahko rekli, da sem feministka. Prepričana sem, da je mini krilo primeren kos oblačila za vse in za vse priložnosti. In jutri bom kot prva ženska pristala na velikanki pod poncami, pa če me žirija diskvalificira zaradi oblačila, pa naj me. Vi, dragi Franci, pa si tekmo raje oglejte na televiziji, odkudar boste imeli najlepši razgled. Na mene! Oh, adio! Ok, če nas gleda, pa nas ima rad, pol je subscriber, ne? Ja, sem kaj pa, če nas gleda, pa nas ne mara? Potem je pa subscriner. Aaaa!